Danes do novega osebnega rekorda, pa nam kar sam malce povej o tvojem nastopu. Res je. Ponovno po 2 letih sem natekal svoj osebni rekord na 1500 metrov. Bila je izjemno dobra dirka, izjemni vremenski pogoji. Hvala tudi Lucu, ki je povlekel 800 metrov. In pa bila je tudi dobra konkurenca, saj smo, meni se zdi, da skoraj vsi 4 iz naše ekipe utekli svoje osebne rekorde. Kako pomembno je bilo zate in za tekmovalce, da se je Slovenska atletska liga kljub koroni letos vseeno odvijala? Ja, zelo pomembno je, da imamo vsaj nekatere tekme, mi atleti. In mislim, da je ta mednarodna atletska liga izjemnega pomena tako za nas atlete, kot za celotno atletiko v Sloveniji. V tej sezoni si prikazal odlične nastope, kakšni pa so tvoji cilji in želje za naprej? Res je, s tekmami še nisem zaključil. Čakajo še me nekatere tekme na mojih razdaljah, verjetno na 3 in 5 kilometrov. In pa seveda cilji za naslednjo sezono morajo biti izjemno visoki. Kako kaže za nadaljevanje sezone, kje te bomo lahko videli? Trenutno imam potrjeno tekmo v Zagrebu na 3000 metrov, seveda prej me še čaka ekipno prvenstvo Slovenije v Celju in pomislim iti tudi na 1 ali 2 mitinga v Italijo.